Na tej lokaciji se je leta 1976 začela pisati zgodovina podjetja. V nedograjeni stanovanjski hiši, v garaži, sem začel izdelovati zobate spojke. Z leti se mi je pridružila skoraj vsa družina. Predelali so 200 ton odlitkov letno in jih ročno raztovorili in natovorili na tovornjake. Delo je bilo naporno od jutra do večera. Prostor obratovalnice je postal premajhen, zato ga je bilo potrebno večkrat povečati. Zadnjo dozidavo so izvedli leta 1990. Pogoji dela so se takrat že precej izboljšali. Proizvodni program se je širil, proizvajati so začeli reparaturne objemke in univerzalne spojke. Prodaja njihovih izdelkov se je širila po republikah nekdanje Jugoslavije. Leta 1992 je Zdravko Zagožen preoblikoval organizacijsko obliko samostojni podjetnik v družbo z omejeno odgovornostjo. Hkrati pa je proizvodnjo širil tudi v trgovinsko dejavnost. Dve leti kasneje je družba kupila poslovne prostore v Žalcu in s tem dejavnost prenesla na novo lokacijo. Takrat so pisarniško delo opravljali kar v bivalnih kontejnerjih. Z leti poslovanja je družba povečevala obseg lastne proizvodnje z novimi izdelki, in sicer z vodomirnimi termojaški in s prvimi ročno izdelanimi kanalizacijskimi jaški. Leta 1997 so svojimi poslovnimi partnerji zaznamovali 20-letnico delovanja. Leto kasneje so zgradili nov poslovno-skladiščni objekt. Produktivnost in rast družbe sta se povečevala in posledično prinesla nove zaposlitve ter nakup tovornjakov in viličarjev. Svojim strankam so tako lahko ponudili nove, vedno boljše storitve in proizvode. Leta 2001 je družba Zagožen pridobila certifikat kakovosti ISO 9001. Kmalu se je pojavila priložnost za nadaljni razvoj. Zato so leta 2003 kupili poslovno skladiščne prostore v Petrovčah in jih v celoti obnovili. Na sedanji lokaciji so ustanovili družbo za predelavo plastike Aplast DOO. Z nakupom sodobnih strojev so začeli razvijati sodobno urejeno proizvodnjo. Družba Zagožen je leta 2006 praznovala 30-letnico delovanja. Glede na to, da je družba vpeta v mednarodno poslovanje, se redno predstavlja na vseh pomembnejših sejmih v Sloveniji, v drugih državah Evropske unije in državah nekdanje Jugoslavije. Družba že od ustanovitve dosega konstantno letno rast prodaje. Največji poudarek v podjetju namenjajo zadovoljstvu kupcev ter kakovosti izdelkov in storitev. Pri razvoju si prizadevajo za stalno izboljšavo kakovosti izdelkov in za njihovo pestro ponudbo. Poleg lastne proizvodnje in prodaje izdelkov domačih proizvajalcev zastopajo v vodovodnem programu tudi nekaj svetovno znanih podjetij. Stalna spremljevalka podjetja pa je prostorska stiska. Zato je leta 2008 vodstvo družbe sprejelo odločitev o gradnji novega poslovno-skladiščnega objekta, ki so ga zgradili oktobra 2010. Podjetje Zagožen, poleg že uveljavljenega programa izdelkov za zunanji vodovod in kanalizacijo, ponuja trgu iz lastnega proizvodnega programa izdelke za celovito urejanje podzemne infrastrukture stanovanjskih in drugih manjših objektov pod blagovno znamko AquaCare. To so male biološke čistilne naprave, profesionalne čistilne naprave, zbiralniki za vodo in deževnico ter odpadnih voda velikosti do 50 kubičnih metrov, ponikalnice ter lovilci olj in maščob. Vodovodni in kanalizacijski program so dopolnili s programom EcoDip
globinski koši za zbiranje odpadkov, ki jih že 10 let izdelujejo za švedskega partnerja. V letu 2013 pa je blagovna znamka EcoDip prenesena na hčerinsko podjetje Aplast. Zaradi majhnega trga v Sloveniji so začeli širitev na tuje trge, zato so odprli podjetja v Srbiji, na Hrvaškem in v Makedoniji. Leta 2016 so pridobili že drug certifikat ISO. Cilj standarda ISO 14001 je ohranjanje okolja za nadaljnje generacije. V istem letu so tudi razširili svoje delovanje na novo proizvodno enoto polietilenskih in PVC cevi v Lužnici pri Žalcu. Največji poudarek dajajo kvaliteti in cenovni konkurenčnosti svojih izdelkov ob zagotavljanju vseh standardov. Intenzivno vlagajo v posodobitev infrastrukture in strojno opremo. S tem pa svojim kupcem zagotavljajo kvaliteten slovenski proizvod. Podjetje Zagožen skupaj s hčerinskim podjetjem Aplast in ostalimi podjetji v tujini dopolnjuje ponudbo, ki ponuja trgu najboljše. Naša vizija je postati in ostati podjetje, ki z odličnostjo na vseh ravneh svojega delovanja prinaša koristi vsem svojim kupcem, zaposlenim in prebivalcem v okolju, kjer delujemo. Zavedamo se, da bomo lahko s svojim delom tudi v prihodnje krepili gospodarstvo in zaposlovali ter izobraževali najboljši kader samo skupaj s pomočjo naših zvestih kupcev, ki nam postavljajo nove izzive in s tem prispevajo k našemu razvoju. Thank you.